Kdo je tvoj navdih za učenje? Morda človek, ki mu učenje pomeni način življenja? Ali skupina, ki raziskuje in spreminja svojo skupnost? Morda organizacija, ki svoje zaposlene podpira pri razvoju in izobraževanju? Ali pa občina s posluhom za svoje občane? Navdihujoče zgodbe tistih, ki se učijo, so povsod okoli nas. Lahko so velike ali majhne, a vse spreminjajo svet na bolje. In če so navdihnile tebe, bodo morda tudi druge. Andragoški center Slovenije odkriva junake teh zgodb in jim podeljuje priznanja, saj učenje spreminja osebno, poklicno in družbeno življenje. Zato predlagaj zgodbo iz svoje okolice in pomagaj spreminjati svet okoli sebe. Kandidata za priznanje Andragoškega centra lahko predlaga kdorkoli. Predloge nato pretehta 12 regijskih komisij. Vsaka izbere svojega dobitnika in pri tem upošteva bogatenje njegovega znanja, osebne ali poklicne dosežke, premagovanje ovir med učenjem, prenos znanja in spodbujanje drugih k učenju, ter inovativnost, trajnost, vključevanje, prostovoljstvo ali medgeneracijsko sodelovanje. 12 izbranih zgodb prejme priznanje Andragoškega centra na slavnostni prireditvi. A le ena zgodba je nato izbrana za naj zgodbo vseživljenjskega učenja. Zgodbe prejemnikov lahko spoznaš na spletnem portalu lahko.si in glasuješ za tisto, ki te najbolj prepriča. Glasovanje poteka v času tedna vseživljenjskega učenja v maju in juniju, ko lahko prejemnike spoznaš tudi na dogodkih. Naj zgodba vseživljenjskega učenja je razglašena na zaključni prireditvi in prejme unikatno skulpturo. Zaradi tvojega predloga lahko nekdo zasije. Predlagaj osebo, skupino ali organizacijo, ki si zasluži priznanje in bodi del zgodbe, ki navdihuje.